V izložbah in oknih na Oranžnovi ulici in Kambičevem trgu v Kostanjevici na Krki si je te dni mogoče ogledati zanimivo razstavo podob tega drugega najmanjšega slovenskega mesta z naslovom Mesto v oknih, ki so jo v sodelovanju s Posavskim muzejem pripravili v Kostanjeviškem mladinskem društvu. V bistvu ideja o tem, da bi mi organizirali eno fotografsko razstavo, se je nekako razvila že lansko leto in potem nismo vedeli, kako točno bi do tega pristopili, ker je to za nas ena taka noviteta. Potem smo pa letos v bistvu nekako videli, da konceptualno bi lahko zelo lepo pasalo v praznovanje 770. obletnice prvega mesta Kostanjevice in smo se na to tudi odločili, da bi organizirali vse skupaj kar kot en natečaj za vse mlade fotografe in mlade fotografe po srcu. In v bistvu je bil celoten plan narediti eno tako odprto formo in razstavo, ki pokaže najljubše dele ali pa mogoče najbolj zanimive dele Kostanjevice skozi oči fotografov. Na razstavi so na ogled številne novejše fotografije ljubiteljskih in profesionalnih fotografov. Na samem natečaju se je prijavilo kar nekaj ljudi, ampak mi smo v bistvu izbrali in razstavljamo fotografije sledečih. Tadej Abram, Uroš Abram, Mojca Grubar, David Jakše, Klavdija Jakše, Tanja Jakše Gazvoda, Matej Kadunc, Lea Pernek, Maja Šoba, Maša Zagorc in Jani Zakšek. Nabor fotografij lepo dopolnjujejo stare razglednice, ki so jih za razstavo Mesto v oknih prispevali v Posavskem muzeju. V Posavskem muzeju Brežice hranimo razglednice iz celotnega Posavja, tako tudi iz Kostanjevice na Krki in danes je razstavljenih tukaj 25 izbranih razglednic od časa od 1899 pa vse tam nekje do začetka 2000 skoraj do danes, no pravzaprav. Razstavo starih razglednic in podob Kostanjevice skozi oči fotografov, ki je pritegnila lepo število obiskovalcev, so umestili v okna in izložbe starejših in zobu časa prepuščenih hiš. Da nekako zbudimo to staro mestno jedro, da ga oživimo, da mogoče tudi opozarjamo na zapuščene hiše na samem mestnem otoku in s tem nekako neko novo noto, nek nov pridih damo otoku Kostanjevice. Fotografije, postavljene ob bok starih razglednic, nazorno razodevajo mnoge spremembe in razvoj mesta Kostanjevice z okolico. Razglednice so res zanimiv vir za preučevanje zgodovine, okolja. Jaz sem se res potrudila, da sem zbrala tako fotografije, da se lahko vidi posamezne hiše tudi, da mogoče zdajšnji lastniki lahko vidijo, kako so njihove hiše izgledale 50 let nazaj, pa 100 let nazaj. S kar nekaj fotografijami na razstavi med drugim sodeluje tudi novinarka Tanja Jakše Gazvoda. S fotografijo se ukvarjam že približno 30 letja in glede na to, da sem po rodu iz Kostanjevice, je prav Kostanjevica odličen kraj oziroma mesto za motive, pravi raj za fotografe, lahko rečem. Zato se mi je zdel poziv mladinskega društva Kostanjevica na Krki res ena odlična priložnost, da lahko vsi, ki se ukvarjamo s fotografijo, pokažemo delček tega, kar smo posneli v preteklih letih. Pri izbiri motivov za natečaj je imela, kot pravi, precej zahtevno nalogo. Glede na to, da imam v svojem arhivu več tisoč fotografij zagotovo o sami Kostanjevici, od pusta, poplav, obnove starega mestnega jedra. Tako da odločila sem se precej na hitro, imam pa še veliko za pokazati. Tako da upam, da bo to društvo tudi v prihodnjih letih pripravilo takšno razstavo. Da bo dogodek postal tradicionalen, si bodo prizadevali tudi dejavni člani Kostanjeviškega mladinskega društva. Kjer bi mogoče vsako leto vključili več hiš, več oken, mogoče se razširili tudi izven mestnega jedra, tako da v bistvu uporabljamo to alternativno obliko razstavljanja in s tem nekako poživimo Kostanjevico in sicer Kostanjevica je itak kulturni kraj, dom galerije, pa se nam zdi prijetno in primerno, da s tem poživimo, pa mogoče še malo kraje, ki jih turisti vidijo, da tudi oni lahko, uživajo v takšnih razstavah.
Z odprtjem razstave podob Kostanjevice nekoč in danes, ki bo na ogled do konca septembra, so v Dolenjskih Benetkah sklenili letošnje praznovanje 770-letnice prve listinske omembe mesta.